Ramšaku. Ramšak strelja. Sijajna obramba Lorinca. Lepa priložnost za Dravinčane že v vodu. To tekmo v zaključku druge minute se je izkazal Lorinc. Sam pred vrati se je znašel Ramšak, uspešnejši pa, kot že rečeno, vratar domačih. Prvi kot na tej tekmi pripadel bo Dravinji. Na izvedbo pa odhaja nogometaš številko 10 Čakš. Podaja proti bližnji vratnici. Znova pri žogi Čakš. Čakš v preigravanju. Gola od za Lorinca. Dobro v obrambi Luka Nemec. Domači so poizkušali, po levi strani je podajal, oziroma je bil nekoliko prepočasen za to podajal Tilen Nemec. Iz avta bo žogo v igro poslal nogometaš številko 16 Kolar. Luka Nemec. Poizkus podaja na desna stran, kjer se je odkrival Tilen Semenič. Dovolj hiter Tilen Semenič, a na koncu nekoliko močnejši v samem dvoboju od Tilna Semeniča Rauter. Mirno Lorinc spodajo proti Štraklju, ta znova nazaj do Lorinca. Bertalanič. Počasi organizirajo napad Ljutomerčani. Lorinc se na to odločil za z visoko podajo proti Kolmanu. Slednji sicer najvišji v skoku, a do žoge Dravinčani. Na koncu prekršek Luke Nemca. Prosti strel bo pripadel gostujoči zasedbi. Kot že rečeno, gre za derbi zgornjega dela oziroma samega vrha prvenstvene lestvice. Dravinčani trenutno prvi s 17 točkami, Ljutomerčani tretji z dvema manj. Na koncu avt za Ljutomer, napaka v taboru gostov. Dobro v bloku Tilen Nemec, prepričil je podajo Kolarja. Gaber. Mirno Rauter znova spodaja proti Hrenu. Rauter iskal je Čakša. Do žoge še enkrat Rauter. Čakš povratna podaja proti Radiču. Radič s prenosom na desno stran, kjer se odkriva Kolar. Avt na koncu za Dravinčane. Prosti strel za domačine. V
teh prvih sedmih minutah, razen tiste res 100% priložnosti Ramšaka, brez pravih situacij za zadetek, bi lahko rekli, tako eni kot drugi pozorni oziroma ne napadajo brez glavo, seveda se zavedajo, kaj ta tekma prinaša oziroma da gre za posreden oziroma neposreden dvoboj dveh ekip, ki sta v boju za najvišja mesta. Ljutomerčani so manjše presenečenje prvenstva, bi lahko rekli vsaj tega začetka, kaj ti prav v tej sezoni so se znova preselili v tretjo slovensko nogometno ligo vzhod, prišli ligo više, pa dokazali, da ti mladi fantje lahko igrajo zelo, zelo kvaliteten nogomet. Izbija Kolar. Čakš dobro tokrat Gašper Semenič, avt pripada Ljutomerčanom. Še en avt bo pripadal domačinom. Na koncu prekršek. Uprit Ljutomerčanov, dobro se je postavil v napadu. Eden izmed prosti strel za domače bo izvedel nogometaš številko 8, Gašper Semenič. Da, nevaren oster predložek. V tem primeru pa prekršek Tilna Nemca. Prosti strel tokrat uprit za gostujoče nogometaše. Poda na desno stran, kjer se je odkrival Kolar, sicer najvišji v skoku Madonna, na koncu znova žoga ostaja posesti Dravinčanov. Tič. Radič mirno nazaj do Gabrata proti Hrenu. Gaber znova diagonalno podajo na desno stran, še enkrat se v napad vključil Kolar. Lepo Kolar, žoga je vendar le odšla z igrišča Kolarju. Madon tokrat v obrambi nekoliko nespreten. S to reakcijo je ponudil priložnost Kolarju. V bloku Madon do žoge je prišel Tilen Nemec, znova Tilen Nemec, dvojno podajo sta odigrala s Ketišem. Prekršek Kolmana. Kar nekaj teh prekrškov na začetku tega dvoboja. Hren. Dobre prebral namero Hrena. Štrakljila slednji je še enkrat več ukradel žogo Ljutomerčanom. Nova podaja, oziroma nov poizkus dvojne podaja v taboru domačih. Tokrat sta poizkušala Luka Nemec in Ketiš. Izbija vratar Volko.
Prednost pušča glavni sodnik Rauter, nesporazum s Čakšem. Madon. Madon s podajo. V skoku najvišji Kolman, izbil je Knaus. Bertalanič. Štrakl. Umešal se je Hren proti Rauterju, ta do Čakša, Čakš v zvezdno vrsto, kjer se je odkrival Knaus. Napaka Knausa. Bertalanič mirno do Štrakla. Štrakl spodaja na levo stran, lepa diagonalna podaja proti Tilnu Nemcu. Še vedno Tilen Nemec, nam pazi Kolar. Kolar tokrat uspešnejši prekršek, ki je storil Tilen Nemec. Prosti strel za Dravinčane. Podaja na levo stran, kjer se je vkrival Rauter. Še vedno pri žogi Rauter. Mirno nazaj proti Hrenu. Gaber. Na zadnjih petih tekmah so Dravinčani zabeležili 3 zmage, 1 poraz in 1 neodločen rezultat, se pravi 10 osvojenih točk. Remizirali so zdravo na gostovanju, nič proti nič. Izgubili pa so od Podvinca z 2-0, premagali pa Zavrč 1-0, Šampion 4-2, Terrače 3-1. Torej na zadnjih dveh gostovanjih brez zmage Dravinčani. To je zagotovo podatek, ki lahko malinko skrbi stratega gostov Damjana Flisa. Ljutomerčani pa bodo s tem oziroma na krilih svojih nogometašev danes poizkušali prehiteti na prvenstveni lestvici nogometaše Dravinje. Na drugi strani pa so Ljutomerčani na zadnjih petih tekmah zabeležili 6 točk, se pravi 3 poraze in 2 zmagi. Prednost pušča glavni sodnik Madon, Madonu preigravanju. Oziroma to je bil Štrakl, se pravi čujem. Na tleh je obležal eden izmed gostujočih nogometašev. To je bil Rauter. Zaključimo prejšnjo misel, kot že rečeno, Ljutomerčani na zadnjih petih tekmah 6 točk, 3 poraze, 2 zmagi. Izgubili so do Drave s 5-1, proti Posavju z 1-0, ter Vidmu s 3-2, premagali pa so Šmartno 3-0, ter Dravograd s 5-0. V bistvu so uspeli premagati zadnjo vrščeni moštvi, ki imata zgolj 1 točko, a obe na domačem terenu, torej je to igrišče oziroma je igrišče domačega terena neka prednost za Ljutomerčane. Dravinčani pa zaenkrat v slabi formi v gosteh, vsaj v zadnjih petih tekmah. Hren, napako si je privoščil Hren, dobro je prebral vse skupaj Ketiš. Na koncu prekršek domačih. Druge žoge pobirati. Mirno Tilen Nemec povratno podaja proti Madonu. Madon nazaj do Bertalaniča.
Zatiraj, stojte prvi! Šalamun. Mirno znova nazaj proti Tilnu Semeniču. Ta do štrakla. Bertalanič. Madon. Višji pritisk tokrat gostov, ki so s tem na nek način Ljutomerčani prisilili, da so osrednji žogo znova vrnili vse nazaj do Štraklja. Bertalanič. Znova Štraklj. V prepovedanem položaju pa se je znašel Kolman, tako da prosti strel za Dravinčane. Na hitro ga je izvedel Knaus. Gaber v zvezdno vrsto proti Knausu. Knaus do Hrena. Radić, mirno Radić, znova do Gabra. Radić, Radić s prenosom na levo stran, kjer je Rauter. Še Rauter v bloku obramba domačih in to bo še drugi udarec, udarec iz kota za Dravinčane. Znova bo izvajalec nogometa številko 10. Čakš. Lorinc, manjše težave za Lorinca, slednji jih je na koncu mirno razrešil. Semenič, Luka Nemec. Tekme prejšnjega kroga, osmega. Kako so bile odigrane? Posavje Krško, premijo Dobrovce 1-2, Koroška, Dravograd, Cirkolane 2-2. Drava, Ptuj. Dobro, v zvezdni vrsti Luka Nemec. 5-1, Dravinja, Zavrč 1-0, Rače, Podvinci, 3-1, Šampion, Bož, Bračič, Videm 1-1 in Šmartno, Brežica. Čakš, lepo Čakš v prostor. Pa se pogledamo. Spodajo v kazenski prostor je Rauter iskal enega izmed svojih soigralcev. Dobro v obrambi domačini, oziroma nekaj prostora se v napadu odpira Kolmanu, pravočasno vzvrat Volko, prekršek nad gostujočim vratarjem je storil Kolman. Tretje mesto je Zavrč, 16 točk, štrto zasedamo mi, to smo domači avtore iz Ljutomera, 15 točk, peta je Drava, 14, šesta, Posavje Krčko, 14, sedm, Rače, 12 točk, Rata Pobrežice, 12, Šampion, 12, Pozorilo za domačega napadalca strani glavnega sodnika, da v vsakem naslednjem takšnem prekršku bo prijel rumen karton. Gaber, Gaber na levo stran, kjer je Hren. Rezultat je bija 3-2 za Dobrovce. Danes še igrajo Podvinci Šampion, Zavrč, Rače. Dobro je Kolar zagradil vse skupaj, avt je pripadil Dravinčanom, pametno še enkrat Kolar prepušča žogo z igrišča, nov avt za Dravinčane. Knaus, Knaus mirno nazaj do Hrena. Rauter. Thank you.
Gaber. Gaber proti Radiću. Radić spodava prostor proti Ramšaku. Dobro u obrambi. Semenić. Prekršek je na koncu stvorio Knaus. Na hitro so ga izvedli u taboru domaćih Madon. Madon na levo stran proti Tilnu Nemcu. Napako si je privoščil Gašper Semenić. Gaber tako je spodaja proti Radiću. Radić na levo stran proti Rauterju. Rauter u prostor za Čakša. Nesporazum znova med Rauterjem ter Čakšem. Ajmo plove, ajmo Lutberg. Madon, mirna do Bertalanića. Štrakl. Bertalanić, Madon se dobro znašel, dvojna podaja stilnom Njemcem. Madon je uspel žogo zadržati u igrišću. Prestregel je na koncu ta poiskus. Tič, Radić s prenosom na levo stran, kjer je Rauter. Rauter na rob kazenskega prostora, kjer je dobro odreagiral Ramšak. Čakš pa ni spremljal tega namena strani Ramšaka. Najvišji skok v Hren. Podaja prostor Radića proti Čakšu. Prekršek je stvoril Štrakl. Prosti strelec dokaj ugodnega položaja za Dravinčane. Rumen karton, prvi na tej tekmi po Rumeniju je Štrakl. Primi. Bravo, super, sam nadaljujte, tako, bravo, mirno, ajde. Sporej, cak svojega. Prosti strel. Buj zvajalec Čakš. Prvi rumeni karton pri domačih, številka 15, Štrakl Vito. Čakš, sijajna obramba Lorinca. Zelo dober, kaj dober, sijajen poizkus Čakša. Lorinc pa zares izjemno obrambo ohranja svoje moštvo v igri. Dve sijajni reakcije že v vratih Lorinca danes. Dravinčani že dvakrat zelo, zelo blizu zadetka, a v obeh primerih Lorinc uspešnejši. Z razpoloženim Lorincom bo zagotovo Ljutomerčanom danes dosti, dosti lažje. Čak štokrat s predložkom na oddaljenejši vratnici se je odkrival Kolar, na koncu storil prekršek. Pregravanje se je spustil Ketiš, dobro obrambi Tič. Madon s prodorom po levi strani. Na koncu avt za Dravinčane. Madon prepušča Tilno Nemcu. Gašper Semenić spodaja proti Kolmanu. Za malenkost previsoka pri žogi, pa že vratar gostov Volko. Vredo,
Radić. Gaber. Gaber na desno stran, kjer je Tič. Tič je videl utekajočega Čakša. Preslaba podaja strani centralnega branilca gostov. Luka Nemec je krenil. Še vedno Luka Nemec. Oster štart Luke Nemca. Prosti strel za gostujoče nogometaše, opozorilo znova za enega izmed domačih nogometašev strani glavnega sodnika. Hren, še vedno Hren, Hren proti Čakšu, lepo Čakš, slabo pri oddaji žoge strani Čakša, avt za Ljutomerčane. Gaber, Gaber znova proti Tiču. Dobro, pametno je Madon tokrat žogo pustil do vratarja Lorinca. Bertalanič znova proti Lorincu. Radić. Kar nekaj raztrgane igre, tako na eni kot drugi strani v teh trenutkih. Uspešnejši na koncu Ljutomerčanja, znova hitro do posesti Dravinja. Radić, Čakš, še vedno Čakš. Čakš je videl dobro odkritega Sojča. Radić, slednji je zapravil žogo, Luka Nemec, Luka Nemec, slabo Luka Nemec, tokrat Kolar, Kolar, še vedno pri žogi Kolar, pravočasno proti Ramšaku, betavna akcija Dravinčanov, Ramšaku prostor znova proti Kolarju, prehitra podaja za Kolarja strani Ramšaka. Madon, Madon v prostor proti Kolmanu, dobro v obrambi Gaber. Madon. Madon lepo prostor proti Ketišu, a slednji v prepovedanem položaju. Čepo se mu se Ketiš dobro žogo obrnil ob Gabru. Volko, manjše težave za Volka. Na koncu pa oster prekršek Radića. Prosti strel bo pripadel Ljutomerčanom. Glavni sodnik bo opozoril, da takšnih prekrškov enostavno ne bo toleriral. Vsakem naslednjem rumen karton za Radića.
Izvajalec prostega strela za domačine pa bo Gašper Semenič. Priložnost za Kolmana, splavala je po vodi Volko na koncu brez večjega dela, slabo je žogo zadel Kolman. Mirno Gaber, Gaber takoj spodaja prostor proti Ramšaku, nam pazi Bertalanič. Ramšak je videl tekajočega Svojča, pravočasno je izvrat Lorinc. Gašper Semenič, Tilen Semenič podaja proti Ketišu, Ketiš lepo do Šalamuna. Z glavo tokrat izbija Knaus, Radič. Z razdalje se je za strel odločil Ketiš, brez večje nevarnosti za Volka. Prekršek Gabra. Rumen karton bo prejel Gaber. Mislim, da predvsem zaradi reakcije po samem prekršku. Rumeni karton pri gostujoči ekipi Dravini, številka 26. Gaber Tadej. Znova pa bo izvajalec prostega strela za domače nogometaš številko 8, Gašper Semenič. Gašper Semenič proti oddaljenejši vratnici, kjer je bil najvišji Bertalanič. Izbili so na koncu nogometaši Dravinje, na hitro Bertalanič iz avta proti Ketišu, še vedno Ketiš. Izbija Ramšak, avto za Ljuto Merčane. Sojč tokrat, a vendar le bo to kot za Ljutomer prvi na tej tekmi. Domači so v teh trenutkih nekoliko podjetnejši. Znova izvajalec prekinitve v taboru domačih, Gašper Semenič. Tokrat proti oddaljenejši vratnici, pravočasno izvrat Volko. Šalamun, nov predložek v kazenski prostor, najvišji sam je ostal Ketiš, slabo zaključil, ostaja nič proti nič.
Out tokrat za domačine. Sojč, no, out za Ljutomerčane. Kolman, Kolman. Spodaj prostor je iskal Ketiša, dobro so bili tokrat postavljeni Dravinčani v fazi branjenja, pravočasno Radić na levo stran proti Rauterju, Rauter spodajo, Knaus čak še žogo preosmeril mimo vrat, še ena lepa priložnost za Dravinčane. To so zagotovo upozorila za Ljutomerčane, da morajo biti v obrambi enostavno zbrani na samem maksimumu, kajti gost je takoj ob vsakem slabšem, vsaki slabši reakciji v obrambi Dravinčani lahko kaznujejo. Rumen karton je med tem prejel v taboru domačih nogometaš številko 5 Šalamun. Najvišji skok v Kolman, Kolman je podaljšal proti Tilno Nemcu, izbija Gaber. Znova Kolman najvišji, še enkrat Kolman. Kolman se je razjezil na Tiča. Kar nekaj imamo teh medsebojnih verbalnih obračunov. Opozorilo seveda za oba nogometaša strani glavnega sodnika. Madon, Madon, mirno spodajo proti Štraklju. Bertalanič znova proti Kolmanu. Kolman je zelo neugoden, visok nogometaš. Mirno. Znova pa v prepovedanem položaju Ketiš, malenkost nepozoren s temi izhodi oziroma prihodi iz napada nazaj po žogo Ketiš. No, prosti strel za Dravinčane, mirno ga je izvedel Gaber proti Tiču. Tič spodaja proti Ramšaku. Radić. Hren je videl takajočega Ramšaka. Madon, Madon, lepo v prostor proti Tilno Nemcu, oster štart strani Tiča. Out za Ljutomerčane, jasno zadev je žogo strani gostujoči nogometaš. Kolman izbil je Knaus. Luka Nemec mirno proti Šalamunu, ta spodajo nazaj proti Štraklju, ta že do Tilna Semeniča. Kolman pred Tiča prekršek je storil branilec gostov, za katerega je prijel rumen karton. Prosti strel z ugodnega položaja bo to za Ljutomerčane. V teh preostalih tekmah 9. kroga ena dvoboj je že bil odigran. Dobrovce so včeraj v pozno popodnevskem terminu 3-2 na domačem terenu ugnale Dravograd.
Danes pa še obračun podvojnicev ter šampiona Zavrča in Rač ter Brežice Posavje. Jutri pa Videm Šmartno ter Cirkulane Drava. Kar nekaj še je teh zelo, zelo zanimivih obračunov, predvsem Cirkulane Drava, na nek način lokalni spopad oziroma spopad dveh bližnjih klubov, kljub temu, da so nogometaši Ptujske Drave dosti više na prvenstveni lestvici, a jasno Cirkulane na domačem terenu lahko premagajo praktično vsakega nasprotnika, jim zagodijo tudi favoriziranim tekmecem, med tem pa prosti strel, kot že rečeno, z ugodnega položaja za Ljutomerčane. A visoko čez vrata je sprožil Štrakl, prosti strel je splavo po vodi, če lahko tako rečem, oziroma slabša izvedba strani Štraklja. Gola od Zadravinčane pa bo še enkrat več, oziroma znova izvedel seveda vratar Volko. Če pa že 44. minuta v prvem polčasu, rezultat pa še vedno nič proti nič. Hren na koncu brez pravega tveganja oziroma brez kakršnega koli tveganja žogo pošilja v avt. Gaber izbija. Čakš proti Radiču. Radič je takoj spodajal prostor, iskal Svojča. Na koncu avt za Dravinčane. Radič proti Svojču. Svojč je znova iskal Čakša. Preslaba podaja strani Sojča, nova od Ljutomerčane. Kolman. Mirno Luka Nemec, a nenatančno proti Madonu. Kovar tič izbija Bertalanič, mirno do Luke Nemca. In glavni sodnik je med tem odpiskal konec prvega polčasa. Ekipi na odmor odhajata z neodločenih začetnih nič proti nič, razen dveh priložnosti Dravinčanov in nekaj pol priložnosti Ljutomerčanov. Nismo videli tistega, kar smo pričakovali, bi lahko rekli, zagotovo smo pričakovali tekmo z malenkost višjim tempom, ritmom, a bilo je veliko prekrško, veliko prekinitev. Z moje strani pa je to vse, kar se tiče prvega dela in seveda nastišanje čez slabih 15 minut. Očala rabim. Kakšna očala? Korekcijska in to z veliko deptirja, da se nič natrofim. Ne! Za vse člane medobčinske nogometne zveze bo nakup v optiki Oculus na Pobrežju še posebej ugoden. Če pa ste nerodni, tako jaz, pa vam očala še zavarujejo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav iz mestnega stadiona na Ptuju, kjer je pred nami tekma 8. kroga 3. slovenske nogometne lige Vzhod in sicer obračun med ekipama Ptujske Drave in pa ekipo Ljutomera.
po levi strani preigrava Ketiš. Pa žoga v kazenski prostor, odbija Janežič. Janežič je slabo odbijal in Ljutomer zdaj vodi z 1-0. Gostje so torej po napaki domačega branilca Filipa Janežiča prišli do vodstva. Strelec pa je bil tam, če sem videl prav, Lan Feguš Makovec, ki je zabil z glavo in žogo poslal mimo Luke Janežiča. Nemočen je bil tokrat vratar Drave. In ponovno so v posesti gostje. Ponovno je pod pritiskom Marko Lorinc. Odbija samo do Janežiča. Blaj. Lepo se je obrnil Blaj. Blaj in Mlakar. Mlakar lepo sprve do Erhatiča. Erhatič ima priložnost. Erhatič strelja. In rezultat je izenačen na 1-1. Začela se 31. minuta, ko je do lepega strela v kazenskem prostoru Ljutomera prišel domači kapetan Nih Erhatič in poravnal izid na današnjem srečanju. Krasno je domači kapetan zdaj matiral gostujočega vratarja Lorinca. Brez težjega dela pa za Luko Anžekovića, ki zdaj lepo žogo pošilja proti Sedeju. Sedej v kazenskem prostoru, pa do strela potem Nikola Danijel Jadrič in rezultat je 2-1. Prav na koncu tega prvega polčasa so torej domačini popolnoma preobrnili rezultat in zdaj vodijo z 2-1. Res bliskovit proti napad je to bil. Lepo je Janžekovič poslal žogo proti Sedeju. Ta je potem spravil žogo v sredino. Tam pa je Nikola Danijel Jadrič. Četrtega. Iz oči v oči za Markom Lorincem. Erhatič in Lorinc, Erhatič pa še enkrat več izjemno zanesljiv in prednost Drave je povišana na 2 gola. Rezultat je 3-1 v 55. minuti pa je iz 11 metrov ke zadev Nik Erhatič. Njegov drugi zadetek na današnji tekmi. Da dvomov o zmagovalcu te tekme ne bi bilo več. Jadrič. Napadu se je pridružil Rudič. Na desni strani napada je zdaj centralni branilec Drave. Do strela je prišel Blaj. Pa Sedej, ki je žogo po strelu Blaja pospravil v prazno mrežo. Rezultat je 4-1 v 86. minuti. In mislim, da zdaj ni več dvoma, da je niz 5 zaporednih remijev Drave prekinjen. Danes bodo tukaj zmagali in 3 točke bodo, kot kaže, ostale na Ptuju. Čabeder, pa ponovno letnik. Še enkrat Čabeder, v offsajdu je bil Markoli, zato mu Čabeder ni podal, pa zdaj Blaj. Blaj skrasno podal na levo stran za Sedeja. Sedej s predložkom, lep predložek je bil to Čabeder, na koncu pa tam dostrela Lovro Markoli, ki pa je iz dokaj ugodnega položaja zgrešil. Markoli preigrava lepo, Markoli. Markoli poda v sredino, kjer pa je 5. gol za Dravo zabil z glavo Rene Čabeder. Petarda je torej odjeknila v mreži Ljutomera na gostovanju na Ptuju. Tekmo pa je tudi končal zdaj Nejc Gergič. Hud poraz torej za Ljutomer s 5 prejetkimi zadetki. Še kako pa bodo zadovoljni v taboru domače Drave s to zmago. 3 točke so. Ja, tako je. Po vseh teh remijih in po začetnem golu v bistvu smo potem stopili skup, odigrali zelo dobro tekmo in zmagali. Zdaj pa fokus potem dalje v cirkulane. Ja, vzdušje je super, ekipa je super. Veseli smo, da nam je uspelo, no, in mislim, da smo odigrali zelo dobro tekmo.
Mislim, danes že od začetka mislim, da nismo bili ta pravi, da je vse šlo, že od začetka nismo bili agresivni dovolj, šanse, katere smo imeli, nismo zaključili in pač Drava je danes bila boljša ekipa, definitivno, ne. To se je videlo, dali so nam 5 zadetkov, pa ja. Bili smo zelo presenečeni, ne, vsaj kvaliteta je v ekipi, tako da pač mislili si smo, da je šansa, da lahko pridemo tako visoko na lestvico, ampak mislim, da zdaj pridejo ta težke tekme, pa pol bomo videli, ko še Dravinjo pa vse upravimo, kako bomo na lestvici potem. Cilj ekipe je, da pač se uvrstimo čim više, ni zdaj glaven cilj, da bi prišli v drugo ligo, ampak da smo više na lestvici kot ne vem, šesti, na primer. Pred nami je tekma četrtega kroga v tretji slovenski nogometni ligi vzhod med Vidmom ter Ljutomerom, pred samim začetkom pa še k našim oglaševanjem. Sijajna podaja prostor v priložnosti, Ljutomerčani še vedno nič proti ena. Vodstvo Ljutomera, strelec zadetka pa številko 3, Tilen Nemec v 6. minuti. Po prvi pravi priložnosti na tej tekmi bi lahko rekli, prva prava nevarna situacija pred vrati domačinov. Ljutomerčani so vse skupaj dobro izkoristili. Prenos na levo stran, kjer je Očar. Širno Očar mimo vrat. Očar ostaja nič proti ena. Vidimčani iz minute v minuto nevarnejši. Dobro postavljen Mesarič. Nesporazume Mesariča in Kelca. Uspešnejši od Kelca Makovec. Še vedno Makovec. Povratna podaja. Proti Tilnu Nemcu, kateri je v 24 minuti dosegel še svoj drugi zadetek na tej tekmi. Znova strelec Tilen Nemec. Še enkrat več. So gosti udarili sproti napada oziroma po napaki zadnje vrste Vidma. So gosti prišli do še drugega zadetka na tej tekmi in povišanja prednosti na nič proti dve. Znova pa strelec Tilen Nemec. Pa so vknjižili Dravinčani, vse za enkrat seveda, ki so 4 proti nič odnali Dravograd, med tem pa obetaven proti napad Videmčanov. Samostojen zaključek se je odločil Kureš, kljub temu, da je imel dobro postavljenega Krajnca ter Šegolo. Krajnc je krenil, Krajnc, oster prekršek Vinterja, kateri že ima rumen karton. Za to posredovanje je prijel drugo rumeno kazen, posledično rdeč karton. Vinter je izključen. Še vedno čakamo na izvedbo prostega strela. Potleh je sprožil Anton Rogina. Znižanje domačih v 46. minuti s prostega strela. Strelec zadetka Anton Rogina. Rdeč karton Vinter. Prosti strel zadetek domačih. 1-2. Pred zaključkom prvega polčasa se je vse skupaj na glavo obrnilo za Ljutomerčane, ki so imeli 2 zadetka prednosti. Tokrat pa zadetek domačih v 68. minuti je zadetek za 2-2 dosegel Simon Rogina. Videmčani do izenačenja, sedaj pa do 2 zamenjav iz igre odhaja številko 7 Šegola. Mirni voda sredine prvenstvene lestvice, katere pa se bodo borile za obstanek v tretji ligaški konkurenci. Krajnc strelja! 3-2 za Videm v 83. minuti pa strelec zadetka kapetan
Krajnc, sijajen strel z roba kazenskega prostora, kapetana domačega moštva, vratar Lorenc ni imel možnosti pri tem zaključku. Popoln preobrat je uspel Videmčanom, kateri bodo kot vse kaže danes oduzeli vse tri točke oziroma jasno tekma še ni končana. Občutki so super, pokazali smo v drugem polčasu kljub za ostanko 2-0 oziroma po polčasu 2-1. Smo pokazali nek karakter in z dobro igro, z borbo in tudi z malo sreča na koncu obrnili rezultat svojo korist in dosegli res pomembno zmago. Res je, vedno je pred derbijem dobro zmagati, neki poseben motiv je, vseeno je derbi in s to zmago mislim, da bomo šli še dosti bolj sproščeno v tekmo. Biti čim više, zgornji pol. Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in pa ljubitelji tretje slovenske nogometne lige. Pred nami je drugi polčas derbija 9. kroga v tretji slovenski nogometni ligi Vzhod med domačim Ljutomerom ter gostujočo zasedbo Dravinje. Po prvem delu pa izid začetnih nič proti nič. Bertalanič višji od Sojča. Čakš, dobro obrambi Madon. V prvem delu so bili mogoče nekoliko konkretnejši gosti, ki so imeli dve lepi situaciji, oziroma ena je bila iz prostega strela, ena pa v samem začetku dvoboja v tretji ali drugi minuti, če se ne motim, ko se je Ramšak znašel sam pred vrati Lorenca, slednji v obeh primerih z dobro sijajno obrambo. Oster prekršek tokrat domačega branilca, preoster je bil v samem dvoboju Tilen Semenič. Prosti strel za gostujoče nogometaše, znova pa seveda pri žogi nogometaš številko 10, Žiga Čakš. Čakš z razdalje mimo vrat, zelo, zelo dober je pri izvajanju prostih strelov. Čakš, še enkrat nevaren strel, tokrat mimo vrat, a mislim, da je bil Lorenc v vsakem primeru dobro postavljen, dobro pripravljen. Po levi strani je krenil Tilen Nemec je videl dobro odkritega Ketiša, Gaber v zadnjem trenutku. Radič, nenatančen pri udaji žoge. Izbil je Tilen Semenič, mirno Knaus, tako je spodajal proti Čakšu oziroma Ramšaku.
Gaber je prebral namero domačih, Žiga Čakš. Slabo tokrat pri izbijanju Tilen Semenič, dobro je podvajal v Štrakli, vse skupaj razrešil. Iz avta bo žogo v igro poslal nogometaš številko 11. Ta je pri gostih vstopil v igro ob premoru. Blaž Rožmarič zamenjal je poškodovanega Hrena. Out za Ljutomerčane, oziroma prosti strel, se opravičujem. Radič, mirno Radič. Out bo izvedel za goste Kolar. Podaja proti Sojču. Sojč in Bertalanič v dvoboju. Sojč je uspel žogo zadržati v igrišču. Izbil je Štrakl. Kolman. Prekršek Gabra. Prosti strel za Ljutomerčane. Rožmarič je pritiskal na Tilna Semeniča. Sojč, prekršek je storil Tilen Semenič. Prosti strel za Dravinčane. Znova pa bo izvajalec prostega strela za Dravinčane Čakš. Čakš, najvišji Lorinc. Madon na levi strani, še vedno Madon pri žogi, dobro Knaus. Tile Nemec, Luka Nemec, mirno spovratno podajo proti Bertalaniču. Bertalanič spodajo proti Kolmanu. Kolman, Luka Nemec. No, podaja proti Kolmanu v kazenski prostor, pravočasno zvrat Volko. Ramšak proti Knausu. Knaus s prenosom na desno stran proti Kolarju. Lepa podaja, dober sprejem Kolarja, še vedno Kolar. Kolar, previsoka podaja proti Čakšu strani Kolarja.
bravo, fante, ne dobi s tem, bravo, bravo, aj. Bravo, Tibor, bravo, Tibor. Tilen Nemec lepo v prostor proti Kolmanu, slednji je sicer žogo uspel zadržati v igrišču. Podajo kazenski prostor kot drugi na tej tekmi za Ljutomer, prvi v drugem polčasu. V oko najvišji, oster prekršek je storil Luka Nemec. Seveda ni bilo namerno v tej situaciji. Ob robu igrišča pa v taboru Ljutomera pripravljajo svojo prvo zamenjavo. Igro bo stopil nogometaš številko 21. Feguš iz igre pa odhaja nogometaš številko 7 Kolman. Odhaja številka 7 Kolman Sašo, nagradimo ga zadnje veke. Bravo, bravo Sašo, bravo. V igro pa prihaja številka 21 Feguš Makovec Lan. Lanu pa zaželimo eno dobro igro in seveda en veke zadete. Ajmo Lan! Izbil je Rauter, out bo pripadel domačim. V naslednjem desetem krogu pa nogometaše Ljutomera čaka gostovanje v Račah, vse prej kot lahka naloga za Ljutomerčane, Dravinčani pa bodo na svojem terenu gostili Cirkulane. Tako eni kot druge, znova čaka čvrst, trd, dvoboj tudi v naslednjem krogu. Jasno, bojni pasiranec prizadevajo priti do zmage Ramšak v priložnosti. Ramšak izbil je Tiren Semenič. Madon proti Ketišu. Še vedno Ketiš, dobro Gaber. Mirno Radič proti Rožmariču. Rožmarič spodajo prostor proti Čakšu. Še vedno Čakš, mirno proti Rožmariču. Rožmarič spodajo kazenski prostor, najvišji Madon. Kolar mirno spovratno podajo proti Tiču. Tič tokrat nenatančno. Luka Nemec. Šalamun, mirno Šalamun proti Gašperju Semeniču oziroma proti Ketišu. Dobro Knaus, Radič, še vedno Radič, lepo v obrambi Tilen Semenič, dobro se je znašel slednji. Luka Nemec, mirno Luka Nemec v zvezno vrsto proti Šalamunu. Madon, poizkus dvojne podaje stilnom Nemcem, vse skupaj je spremljal Kolar. Izbil je Bertalanič, šaut za Dravinčane. Prekršek Sojča nad Bertalaničem. Come on!
Ramšak, dobro obrambi Bertalanič. Šalamun, uspešnejši Radič. Rožmarič mirno nazaj do Rauterja. Rauter. Rožmarič, Ramšak, povratna podaja proti Čakšu. Čakš je zaključil mimo vrat. Ostaja nič proti nič. Mirno Tič, Radič povratno podaja proti Gabru, ta mirno proti Knausu. Bertalanič je izbil, Radič prepušča Čakšu, Čakš takoj na levo stran, kjer je Rožmarič. Rožmarič proti oddaljenejši vratnici, kjer se odkriva Ramšak. Luka Nemec. Šalamun tokrat neuspešno, Dravinčani pa se vse tako se zdi z minute v minuto vse bolj prevzemajo pobudo, na nek način igrajo vse bolje, bolj konkretni so. Rožmarič je iskal Ramšaka. Čakš. Prekršek nad Čakšem je storil Feguš. Na hitro je prosti strel izvedel Knaus, glavni sodnik je vse skupaj prekinil. Na srečo Dravinčano bi lahko rekli, kajti Madon je prebral to namero, žogo prestregal. Ponovitev prostega strela pa za gostujočo zasedbo, tokrat pa bo izvajalec Žiga Čakš. Čakš s poizkusom po tleh neuspešno. Feguš takoj v prostor proti Gašperju Semeniču. Ta je iskal Ketiša. Poizkus proti napada domačih je splaval po vodi. Znova pa z napadom pričenjajo Dravinčani. Knaus na levo stran proti Rožmariču. Še vedno Rožmarič. Rožmarič je klenil po levi strani, prekršek Tilna Semeniča, prosti strel za gostujočo zasedbo. Dobro, bo igrišča pa se pripravlja še druga zamenjava v taboru domačih. Tokrat pa bo izvajalec z leve strani nogometa številko 11, Rožmarič. Rožmarič, ostaje predložek Rožmariča in zadetek gostov v 64. minuti. Najvišji v skoku Tič po sijajni podaji Rožmariča in Dravinčani so obrodili to svojo prednost oziroma to svojo boljšo predstavo v drugem polčasu. V zadnjih 10 minutah so bili podjetnejši, konkretnejši, sijajen predložek Rožmariča, najvišji v skoku Tič in vratar Lorinc je bil premagan od 64. minute, pa gost je vodil z nič proti ena.
prekršek Radića nad Luko Njemcem. Ketiš tako je spodajan proti Šalamunu. Šalamun je videl tekajočega Tilna Njemca. Sedaj je pa že kar dve zamenjavi obrobo igrišča pripravljeni za vstop v igro pri domačih. Vstopila bo sta nogometaš številko 20 Primož Panič, ter nogometaš številko 9 Patrik Jelen. Domači strateg se je odločil še za dve menjavi. Iz igre sta odšla številko 17 Semenič Tilen in številko 5 Šalamun Karel, pa ima za ploskama za dobro igro. Bravo, Baran Karel, bravo Timen. V igru pa je številka 20 Panič Primož našla bot in številka 9 Patrik Jelen. Njima zaželimo dobro igro, pa ka bodo tako... No, to za Ljuto Merčane, tokrat oziroma znova izvajalec Jelen. Atraktiven poizkus Ketiša na mesto Rožmarič. Še en out, bo to za Ljuto Merčane. Izbil je Gaber. Poskus Paniča v priložnosti se znašel Feguš, obramba. Gostujočega vratarja Volka. Igro z roko so zahtevali v taboru domačih. Prekršek Rožmariča. Prosti strel bo tokrat za Ljuto Merčane, zvede nogometa številko 20 Panič. Prav gotovo boljše nadaljevanje po prvem delu, kar nekaj razburjenja na igrišču. Panič, najvišji Ramšak. Znova do žoge Panič, še enkrat pred vrata, tokrat mirno Volko. Pri domačih je v tej sezoni največ zadetkov, oziroma sta največ zadetkov dosegla Luka Njemec ter Karel Šalamun po tri. Po dva so na svoj račun upisali Primož Munda, Tilen Njemec, Lan Feguš, Makovec ter Tilen Ketiš. Skupno pa so Ljutomerčani dosegli 17 zadetkov. Ketiš je videl tekajočega Tilna Njemca Madon z razdalje. Mirno Volko. Na drugi strani pri Ljutomeru pa je v tej sezoni največ zadetkov dosegel Žan Ramšak 6, 2 je vpisal Žiga Čakš, po enega pa Tadej Gaber, Denis Vezjak, Blaž Rožmarič, Aleksander Radić ter s tem današnjim še nogometaš številko 5 Jakob Tič. Skupno so Dravinčani s tem današnjim dosegli 13 zadetkov. Kar se pa tiče najboljših strelcev celotne lige v tej sezoni, pa na prvem mestu Urban Lipec, Brežice 8, Jan Ziko Zajko iz Podvincevih in 7, medtem novo Betave na let Ljuto Merčanov. Ajde!
stopi na žogo, fantje, Tibor, mirite se, ajde! Tokrat Volko ne najbolje, out za Ljutomer. Na hitro Madon spodajo proti Luki Nemcu. Luka Nemec je videl tekajočega Jelena. Mirno metim Rauter proti Ramšaku, Radič. Radič je videl, kako se je v prostoru odkrival Ramšak. Dobro na mesto obramba Ljutomera, Jelen, Rožmarič. Dobro čvrsto tokrat Knaus. Rauter je prebral namero domačih. Jelen. Spodrsnilo je Jelenu tokrat. Bertalanič je krenil napad, še vedno Bertalanič, izgubil je žogo kapetan Ljutomera. Oster štart Bertalaniča nad Gabrom. Rumen karton bo prejel Bertalanič za štart nad gostujočim kapetanom. Rožmarič, Rožmarič proti oddaljenejši vratnici. Luka Nemec, dobro Knaus, še vedno Knaus pri žogi, podaja proti Kolarju. Ramšak, Ramšak v zadnjem trenutku na mestu oziroma v bloku Štrakl. To bo tretji kot za Dravinčana na tej tekmi. Izvajalec pa bo nogometaš številka 11 Rožmarič. Rožmarič, nov dober predložek, tokrat najvišji domačini. Gol out za Lorinca. Madon. Madon proti Bertalaniču. Prekršek Ramšaka nad Štraklom. Luka Nemec znova povratno podaja proti Štraklju. Štrakl s prenosom na levo stran, kjer je Madon. Madon in Kolar v dvoboju. Bertalanič. Čakš, Bertalanič. Na hitro so prosti streli izvedli v taboru domačih. Pri žogi že Ketiš. Ketiš je krenil, še vedno Ketiš. Ketiš na levi strani je
Tilen Nemec s podajo, noberen izmed njegovih soigralcev ni bil dovolj pozoren v kazenskem prostoru. Jelen dovolj hiter, Jelen izbil je Radič, Ketiš. Podajo prostor Madon, morda nekoliko preveč komplicirajo Ljutomerčani v tej fazi, ko pridejo do vrat, do kazenskega prostora gostov. To bo še tretji kot za Ljutomerčane. Mirno Volko. Radič, lepo Radič. Izbil je Štrakl. Dobro, Panič. Luka Nemec. Prekršek Čakša. Na sredini terena pameten prekršek strani gostujočega nogometaša. S tem je na nek način prepričil ta hiter poizkus domačinov. Ob robu igrišča pa še ena zamenjava v taboru domačih. Iz igre odhaja nogometaš številko 8, Gašper Semenič. V igro pa je vstopil nogometaš številko 16, Miha Kavčič. Semenič, Gašper odhaja z igre, pa mu zaploskamo. Bravo, Gašper. V igro pa številka 16, Kavčič, Miha. Ajmo, Miha. Ramšak in Jelen v dvoboju, na koncu out za domačine. Radič. Zbija Gaber. Najvišji Jelen in Ramšak v dvoboju. Višji Jelena, vendar je žoga ostaja v posesti gostov. Lepo so odigrali gostje, Rožmarič strelom, Čakš! Nič proti dve v 78. minuti, strelec zadetka Žiga Čakš na nič proti dve. Sijajno so vse skupaj odigrali nogometaši Dravinje, Čakš pa je hladnokrvno zaključil in prednost dveh zadetkov za goste nič proti dve od 78. minute naprej. Bertalanič na levo stran proti Madonu, še vedno Madon, dobro tokrat Knaus, avto za Ljutomerčane. Zelo, zelo težkem položaju so domači nogometaši, ki bodo morali v zadnjih 10-12 minutah kar dvakrat zatresti mrežo vratarja Volka, če bodo želeli do kakšne točke na tej tekmi. Predvsem zelo težko je to verjeti, predvsem zaradi
tega, ker danes kakšnih večjih priložnosti Ljutomerčani enostavno še niso imeli. A vsi vemo, da se v nogometu kar hitro vse skupaj lahko spremeni, že sam en gol lahko povsem spreobrne samo srečanje. Tokrat slabše izbijanje strani Tiča. Volko pravočasno izvrat, slednji se je odločil zgolj za izbijanje žoge z igrišča. V igro bo pri gostih vstopil nogometaš številko 19 Tilen Jager. Iz igre pa odhaja nogometaš številko 27 Sojić. Panić proti Jelenu. Jelen s predložkom izbija Gaber. Podaljšana žoga proti Ramšaku. Ramšak je hitrejši od Bertalaniča, še vedno Ramšak v preigravanju. Takoj v prostor, kjer dovolj borben na koncu, vendarle gostujoči nogometaš številko 19 Jager, ki je pravkar vstopil v igro. Madon. Jager je pritisnil na Ketiša, priboril žogo svoje ekipi. Jager, še vedno Jager. Rauter mirno spovratno podajo proti Volku, ta pa na koncu vendarle izbija. Ramšak ni uspel sprejeti podaje tokrat. Izdal ta Jelen. Izbil je Rožmarič. Teče pa že 83. minuta na tej tekmi. Dravinčani še vedno mirno držijo svojo prednost dveh zadetkov. Jelen tokrat nespretno. Jelen avt za Dravinčane. Ramšak s prenosom na desno stran proti Kolarju. Še vedno Kolar v samostojni akciji, Kolar v preigravanju, Kolar obramba Lorinca. Panić. Feguš takoj spodajal prostor proti Ketišu, dobro postavljen Gaber, mirno proti Knausu, ta takoj na levo stran Rožmarič, nekoliko premočna podaja za Rožmariča. Panić, mirno Gaber, napako si privoščil Gaber tokrat,
Luka Nemec. Čakš je krenil, še vedno Čakš v preigravanju, Čakš nekoliko za hrbet Ramšaku. Ramšak mirno do Čakša. Radič znova proti Čakšu, še vedno Čakš Radiču. Na koncu pa prekršek Kavčiča, prosti strel za Dravinčane. Rožmarič, oster predložek Rožmariča, znova na glavo Tiča, tokrat nekoliko previsoko. Madon. Prenos na desno stran, kjer je Panič. Nan pazi Rožmarič, Panič tokrat mimo Rožmariča, še vedno Panič v samostojni akciji, zbil je Knaus. Radič Ramšaku, še vedno Ramšak. Ramšak Čakš, prekršek nad Čakšem je storil Feguš. Rumen karton za Feguša. Gaber proti Radiču, Radič mirno spovratno podajo proti Rauterju, znova Gaber, Radič, lepo Radič proti Rožmariču, Rožmarič slab pri sprejemu tokrat. Jager ima veliko prostora na desni strani, še vedno Jager. Jager s povratno podajo proti Kolarju, slednji ni najbolje zadev žoge. Prekršek Tiča, med tem pameten prekršek gostujočega branilca, s tem je zaustavil proti napad domačinov. Madon. Lepo Ramšak proti Čakšu. Še vedno Čakš s povratno podajo proti Rauterju. Pa znova do Čakša. Out za Dravinčane. Trade Solutions, Ormoža, KDS Dimnika, Kastorica, Ljutomer, D.O., Fitosor, D.O., Karvaš, Regivu, poslovna notra Ljutomer, Radek, Srečko, Filipič, Trafik. Madon nam pritiska Jager. Pameten prekršek Jagra tokrat. Prav tako lepa zahvala strani naših navijače, ob sponzorem našim, to so Niko Miholič, prevozništvo Mira Semenič, Manikos, Autoričašto, Franč Krinjal, Koltes, še posebej lepa zahvala pa našemu Tilenu Semeniču. Pregravanju tokrat Feguš, mirno Gaber, Knaus, Radič, Čakš najhitrejši, mirno Čakš, spovratno podajo Rožmariču. Še malo navijanja, ajmo plove, ajmo lotme, ne dajmo se tako stalno, ajmo plove. Proši, brani, brani!
Štrakl. Ramšak podaja proti Knausu. Knaus na desno stran, kjer je Kolar. Mirno Kolar s povratno podajo. Feguš najvišji v skoku. Takoj podaja prostor znova proti Fegušu. Prednost pušča glavni sodnik, še vedno Feguš. Feguš z obrata v bloku. Nogometaš še številko 5 Tič. Čakš, dobro Jelen, out za Dravinčane. Čakš. Tako je prenos na levo stran, strani domačinov, dobro postavljen Tič, out za Ljutomerčane. Luka Nemec. Feguš, Feguš je videl tekajočega Tilna Nemca, ta znova Fegušu, Feguš. Brez nevarnosti za gostujočega vratarja Volka. Najvišji Štrakl, Madon. Izbija Tič, prekršek Jelna tokrat nad Ramšakom. Radič tokrat ni uspel sprejeti te podaje. Feguš, Feguš in Gaber v dvoboju. Dobro je na meru Feguša prebral Tič in glavni sodnik je med tem odpiskal konec derbija 9. kroga v 3. slovenski nogometni ligi Vzhod. Zelo, zelo pomembne zmage in svoje 20. točke v tej sezoni se veselijo Dravinčani. Z nič proti 2 na hitro še oba strelca v 64. nič proti 1 Tič, končnih nič proti 2 pa Čakš v 78. minuti. Mislim, da lahko rečemo zaslužena zmaga gostov, ki so bili predvsem v drugem polčasu podjetnejši, konkretnejši in na koncu zasluženo do vseh 3 točk. Z moje strani pa je to vse, kar se tiče današnje tekme. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do naslednjič.